črko D, malo tiskamo črko D. V teh imenih, ki boste prebrali, boste torej spoznali, da je črka D tista, ki še v tem času nismo spoznali. No pa si pogledamo zapis črke D. Torej, dežnik ali dinozaver se prične ta z glasom D. Črka D se piše z eno potezo. Zelo podoben je mali tiskani črki A, le kar boste videli, da gre ta še v zgornji prostorček. In potem v tej potezi tudi vlečeš po enaki črti navzdol do spodnjega prostorčka. Torej, začnemo tukaj, naredimo krogec, gremo navzgor in navzdol. Tako boste zapisali črko D, malo tiskano črko D, petkrat po zraku, petkrat na svojo dlan, petkrat po stegno, petkrat s prstkom po mizi in lahko si še določite kakšno svojo ustvarjalno idejo. No, sedaj si pa bomo še pogledali zapis v črtavju. Torej, kot vidite, v spodnjem prostorčku začnemo in potem nadaljujemo do konca po celotnem črtavju navzgor in potem navzdol. In to je vse v eni, z eno samo potezo zapisano. Tako. Sedaj si bomo še pogledali, kako boste to zapisali v zvezek za črko. Torej, tako kot smo že navajeni, boste mavrično torej zapisali velik tiskani D v zvezek in majhen tiskani D prav tako. Mavrično izberite vsaj pet različnih barv in potem še nadaljujte z zapisom črke D v spodnje vrstice. Lahko si določite kakšne druge besede, jaz sem vam pač te izbrala. V delovnem zvezku pa boste potem videli, da zahtevajo nekatere naloge do strani 26, nekaj zapisov v zvezek. To sem vam pa tudi tukaj zapisala, še posebej dodatno razlago. Tako, upam, da smo se dobro naučili zapisati črke D. Lepo se imejte in se vidimo kmalu.